Nogometaši Mure so se iz Maribora vrnili z veliko točko. Ta konec tedna jih čaka nova velika preizkušnja, prvič se bodo pod reflektori namreč pomerili z Domžalami. Več o tem pa v Pomurskem dnevniku, kjer poročamo o izplačilu višjih pokojnin. Govora pa bo tudi o tem, da lahko za 8 ur spanja zaslužite 1000 evrov in v radnem začetku pustnega časa. Glejte nas vsak delovnik ob 18, 20 in 21.30. Bodite v naši družbi.